Spoštovane gledalke in gledalci, pozdravljeni. Današnji gost je Peter Podlunšek. Dobar dan. Dobar dan. Govorila bova o več različnih stvarih, čeprav ste v zadnjem času najbolj v medijih zaradi letenja v Formuli 1 akrobatskega letenja Red Bull Air Race. Air Race. In normalno je, da prvo, kar človeka, ko se začneš o tem pogovarjati, vznemirja, je, kako ste prišli do Rakičana, do letališča? Najprej sem v bistvu mogel priti iz Hrastnika v Prekmurje, katerem sem v Trboljah. Mislim, da sem bil star dve ali tri leta. Lepo, ni greh, pa tudi ni, ajde. Ja, ja. Ampak zelo, zelo hitro seveda smo se preselili v Prekmurje. In mislim, da je nekaj letalstvo in to modelarstvo v tistih zgodnih letih je bilo nekje zapisano v mojih genih, kajti že moj dedek in oče sta si blazno želeli leteti, vendar takrat seveda v revirju ni bilo možnosti nikakor se posvetiti letalstvo. In seveda Prekmurje je pa raj na zemlji za letalstvo in Aeroklub Murska Sobota, kateri bo, mislim, da naslednje leto praznoval 70 let, je bila izredno lepa moja popotnica, izredno dobra platforma za nadaljno rast. In že v osnovni šoli, seveda skozi modelarstvo in prosto leteče modele, smo preživeli praktično svojo mladost na letališču, opazovali letala, skrivali se za grmom, da smo sploh lahko do tega prišli. In seveda prvi trenutek, ko sem ga izkoristil, je bilo pri 15 letih, da sem se vpisal v letalsko šolo in od takrat naprej seveda je moja pot bila nekje kar dosti strogo začrtana. Kaj to pomeni letalska šola pri 15 letih? Ja, v letalstvu je malo drugače. Jadralno letenje se lahko začne prvi samostojni let pri 16. Skratka, lahko začneš letiče prej. Jadralno letalstvo je bilo prvo, jadrilice. Tako je, ja, jadralno letalstvo in je tudi daleč najboljša baza, daleč največji učinek v bistvu ti daje potem v nadaljnji rasti, kajti jadralno letenje je nekje kraljica letalstva in vse to znanje, katero pridobiš skozi jadralno letenje, potem seveda lahko s pridom izkoriščaš v vseh drugih oblikah letenja. Pravzaprav nimaš drugega, kot potegnejo te gor, potem pa moraš vedeti, kakšen zrak imaš, kakšne vetrove, vse to pritiske. Tako, seveda prvo moraš zelo dobro poznati aerodinamiko, drugo moraš poznati meteorologijo, da znaš najti, mi pravimo, temi stubi, kje se ta topo zrak dviguje, seveda z jedrilico preži v ta topo steber toplega zraka, krožiš po njemu, se dvigneš do določene višine in potem zopet planiraš do naslednjega. In seveda fantje, tisti, kateri so najboljši v tem sportu, v današnjih dneh delajo prelete, to meni gre iz točke A v točko B, C in potem nazaj na izhodišče, dolge 1000 km, 1500 km v enem dnevu. Brez enega grama benzina, brez vsega, sam na zrak. Tako je. In seveda, to jadralna letala so vrhunska, seveda tudi piloti so vrhunski in pogoji seveda more biti tudi temu primerni. Slovenija je zmeraj v tem delu športa bila zelo močna država, ne? Letalstvo jadralnem. Ja, Slovenija, oziroma že prej, če gledamo na bivšo Jugoslavijo, smo bili sigurno, kaj se letalstva tiče, eni izmed najmočnejših na svetu. To so bili lesce, ne? V bistvu je lesce v jadralnem letenju vedno prosperiralo. Tudi v Aeroklub Murska Sobota, moram povedati, da imamo državnega prvaka še z bivše Jugoslavije, Vladimira Fajfera. In seveda na to smo oftalmolog. Tako, zelo ponosni, kajti pravzaprav je več dosegel v svojem poklicu kot v letalstvu. Ja, moram povedati, da je v bistvu v obeh zelo seveda uspešen, ampak normalno njegov profesionalna pot kot očesni kirurg je seveda svetovno znana. In seveda to znanje oziroma njegov strukturiranost, osebnost njegova je na eni in na drugem področju v bistvu dala vrhunske rezultate. Ja, gre do popolnosti. Ne? Ja. V tem je v bistvu trik potem naprej zgodbe, ko bova prišla. No, zdaj bom povedal nekaj drugega. V razliku od večine kolegov, ki so se kdaj pogovarjali z vami, sem jaz letel v takih, sicer onih malih akrobatskih avionih, z Maksom pa z gospodom Burjanom pokojnim. Ko so imeli eno prvenstvo tu v Prekmurju evropsko. Balonarsko. Ne. Akrobatsko. Ja, 98. Ja. So prišli organizatorji k nam na radio
da bi neko promocijo naredili. Ne? In smo se zmenili, da bo vsak dan en novinar šel z tem letalom v zrak. In moja ideja je bila, zelo lepo je uspelo, zvezo smo imeli z Rakičanom iz letala, iz Rakičana pa na radio. Se pravi, neposreden prenos teh letov je bil. En dan smo leteli nad Ljutomerom, en dan nad Radgono, en dan nad Lendovo, en dan nad Soboto in poslušalci so morali opazovati v zraku, kakšne like delamo in to sporočiti na radio in tisti, ki je zmagal, pač tisti dan je dobil za nagrado let z akrobatskim avionom. Ne? Fanta, ki sta me vozila, seveda sta si prizadevala štiri dni po eno uro smo bili v zraku. Štiri dni spraviti me v stanje, kot sem zadnjič prebiral nekje, da ste vi spravljali enega računalniškega igralca. Mal drugo agregatno stanje. Vam je uspelo, ker tudi letalo je malo drugačno kot tisto, ki sem ga jaz preizkušal. Ampak anekdota iz tega časa pa je, da sem jaz prišel na redakcijo, sem rekel, fanti, vsak dan se eden lahko pelje. Jaz mislim, da je... Na koncu sem se jaz sam vozil štiri dni. Sve, lepo darilo. Ja, ne, njim je pa bil to prevelik, prehud izziv. Pravzaprav, malo ljudi ve, kako se počutite vi v teh letalih. Ja, v bistvu, mislim, lahko vem, da kar dosti ljudje, z malo se je peljalo mogoče enih 500 ljudi do zdaj v moji letalski karieri. Kak se pa jaz osebno počutim v letalu, pa vem samo jaz. Kaj ti seveda občutki, ko sediš v enem tekmovalnem letalu, so popolnoma drugačni, kot ko letiš za potnikom. In ko letim s potnikom, tudi nikoli ne grem več kot 10% tega, kaj letimo sami, seveda. Zato obstajajo zelo tehni razlogi. Moram povedati, da vsi, kateri so leteli z mano, seveda tudi ta srbski moj gost, kateri je lansko leto v Špilbergu postal slaven na YouTube, je izrazil, da je bilo doživetje nepozabno. In vsi ostali so nikoli nobeni rekel, da več ne bi šel. Skratka, jaz mislim, da je akrobatski let je eno tako doživetje, katero enostavno na zemlji se ga ne da primerjati z ničemer. Navrnimo se midva zdaj v jadriličarstvo. Kdaj potem človek postane motorni pilot? Ja, ko se odloči. V bistvu je pa meja zdaj 18 let in seveda za 18 leti tako kot za avto, lahko greš potem v motorno letalo. Jaz sem začel z motornim letalom, ko sem bil star, mislim, da 20 let. Sem dobil zadarilo od mojih staršev za rojstni dan, šolanje. Takrat nažalost ni bilo možno v Murski Soboti tega opraviti, pa smo se vozili vsak teden z ekipo dol v Portorož. To so bili nepozabnih 6 mesecev za mene. Ogromno novega znanja, ogromno novih doživetij, ekipa je bila fenomenalna. Seveda potem, ko smo naredili licence, smo se vrnili nazaj v Mursko Soboto in tu leteli naprej. No, zdaj za povprečnega gledalca, kako pa obnavljaš to, ker tu vendarle ni isto, šoferski izpit ga imaš v bistvu, dokaj ne postaneš starček, pa moraš obnavljati. Drugače pa, kako moraš to vzdrževati kondicijo, da se lahko v zrak? Ja, letalstvo ima zelo specifične in pa zelo stroge pogoje. Mi moramo na vsake dve leti obnavljati licenco. Na vsako leto v mojih letih moramo obnavljati zdravniško licenco in dejansko obnova pomeni to, da moraš preleteti določeno število ur v tem obdobju in potem greš na ček z, mi pravimo temu, examinerjem, da preveri tvoje stanje, tvoje znanje in seveda na osnovi tega potem ti podaljša licenco, lahko pa tudi, da ti ne podaljša licence. Ne? In seveda je pogoj pa je, da sploh v tem času naletiš tisto minimalno število ur, da, in to minimalno število ur v bistvu je predpisano za to, da pilot enostavno ostaja v neki kondiciji letalski, da se to znanje enostavno ne izgubi, da si siguren, kajti v letalstvu vemo, da je enostavno popravnega izpitanja. Tam je vsaka nesreča pač pomeni tudi konec ponavadi in zato seveda predpisi so zelo, zelo strogi. Rakičan je včasih imel, ne vem kako je danes s tem, komercialne lete, ogled Prekmurja, panoramski leti in tako naprej. A to še držite, ker zgodba to, da naletiš toliko in toliko ur, ni poceni. Ne, letalstvo daleč od tega, da bi bilo poceni, je pa vseeno z prihodom novih letal, ultralahka letala, kot jih imenujemo, se je ta
cenovni nivo precej znižal in je ljudem enostavno letalstvo postalo bistveno bolj dostopno, kot je prej bilo za generalno aviacijo. In seveda potem skozi panoramske lete, mogoče kot metanje padalcev, aerovleka, jedralnih letal in tako naprej. Seveda si piloti zagotavljamo to število minimalnih ur. To je zelo različni nivoj letenja in v bistvu daje ti vedno neka nova znanja, neka nova spoznanja. In skozi take stvari seveda si potem piloti nabiramo te minimalne ure. Je seveda tudi velika razlika med piloti, eni letijo res tisti mini minimum, nekateri pa letijo daleč preko tega, kaj ti enostavno ne gre se za to, da bo zdržoval licenco, pa gre se za to, da znano se razvijaš, da gradiš, nekateri imajo tekmovalne ambicije, nekateri pač imajo skolj samo osebne ambicije in seveda tu potem skozi leta nastane precej veliki kvalitetni razkorak med samimi piloti. Koliko imate vi še stika s tem rakičanskim letališčem, klubom? Ja, blazno dosti. Jaz sem tu odrastel in dejansko se počutim doma. Jaz pravim, da je to moj prvi dom in praktično ga skoraj da ni dneva, da ne bi šel tja. Če druga, ne grem mogoče leteti, grem pa v hangar, pa grem malo letala pogledati, mogoče obrišem prah z njih, jih čistim. Jaz bi šel v bližnji bife na pijač. ja, tudi bife. In pa bilo nebožno. Ja. Vseeno je, letalo je tisto, od katerega je naše življenje odvisno in enostavno. Kljub temu, da je letalo neka materialna zadeva, z letalom navežemo blazno močen kontakt. Dobro, koliko časa ste potem čisto kot običajni motorni piloti leteli? Kdaj ste začeli z vsemi temi liki, ki pritičejo k akrobatskemu letenju? V bistvu že takoj, ko sem jedralno letenje začel, z mojim učiteljem Janezom Krambergerjem, takrat seveda tudi on je bil malo akrobatske žilice. In takoj, ko smo začeli se učiti za jedralnega pilota in ko sem dosegel neki nivo tega minimalnega znanja, seveda je bila moja velika želja seveda prvi looping narediti. A z jedralnico se to tudi da? Ja, super se da narediti. Uh-huh. In ogromno nekega znanja ti da, ker ti enostavno nimaš pomoči motorja, tam moraš izkoriščati so to energijo letala, zelo koordinirano. In z Janezom seveda takrat sva vsaki let, ko je bilo le možnost, sva naredila kak je looping. In seveda tam se je potem začela moja ta akrobatska pot graditi. In takoj, ko je bilo možno, seveda potem tudi motorno letenje v smeri akrobatskega letenja. Tako da je moja licenca je bila seveda narejena na področju oziroma iz klasičnega motornega z motornim letalom, vendar takoj, ko je bilo možno, sem se preusmeril potem naprej v akrobatsko letenje. Moram povedati, to so tudi razlike med letali, ne? Ja, blazne razlike. Ti, ne vem, poznamo cestne Piperje, to so ta letala za panoramske lete. Uh-huh. In potem seveda obstajajo akrobatske specialke, katere seveda so popolnoma drugače grejene. To češki avioni, ne? Zlini. Ja, zlini so bili, ja. Vi ste leteli za zlino 142. Uh-huh. Nažalost je ta firma propadla oziroma je nehala izdelovati akrobatska letala. Jaz letim na dveh tipih, na Extra in zdaj v Red Bull Race na Edgeu, kateri je ameriški, Extra so nemške in danes to so letala, katera so sam svetovni vrh. In seveda tudi popolnoma drugače grajena, kot so vse ostala. Peter, če vas sprašam te klasične stvari, koliko kubikov ima motor enega takega letala? Lahko povem recimo za moje letala, kubikaže se gibajo tam od 9800 pa do 11000 kubikov. Vendar so to nizko motori, kateri so razmerno nizko vrtijo, nizko število obratov dosegajo zaradi seveda svoje mase. Uh-huh. In potem seveda zaradi propelera, kajti propeler vemo, da kraki ne smejo preseči hitro zvoka in seveda potem smo omejeni za številom obratov glede na diameter propelerja in te motori se vrtijo 2700 obratov, naši tekmovalni motori na Red Bull Race se vrtijo skoraj 3000 obratov, skratka so popolnoma prilagojeni samo za dirke. Torej, to število obratov je pravzaprav manjše kot v poprečnem avtomobilu. Ja, v bistvu po moje se vozimo tam zelo v veliki prestavi zelo nizko za temi obrati, mm-hmm. ko se mi z letali. Ne. Kakšna je pa brzina potem maksimalna, ki jo to letalo doseže oziroma maksimalna, ki jo smete v bistvu dosegati? Ja, mi imamo maksimalne hitrosti določene, ker te hitrosti so določene zaradi strukture letala in to so 420 km na uro. Moje tekmovalno letalo pa gre po skoraj 500 km na uro. In to so seveda hitrosti, katere glede na
normalno človeško gibanje, katero se giblje, ne vem, 3-4 km na uro in potem v avtomobilih, ko sedimo 450 km na uro, zelo nizko nad zemljo, je kar velika razlika v dojemanju te hitrosti. No, zdaj, človekovo telo mora biti trenirano, da prenese vse te pritiske, ki jih vi doživljate takrat, ko razvijate največje lete, pa ko izvajate razne figure. Ja, mi gremo v... Dejansko v akrobatskem letenju imamo plus minus 10 G, v Red Bull Race imamo... G je v bistvu, zdaj, ko smo na zemlji, je 1 G. Če povemo zelo plastično, 10 G je 10-kratna naša teža. Če imamo 80 kg krat 10 G, je 800 kg, recimo vaga človeško telo pri tej obremenitvi. Skratka, vsaki del telesa je krat 10. Že v tistih primitivnih oblikah, ki sem jih jaz preizkušal, se ves obraz popači, više gre, hujše je, ne, s tem. Sveda, te obremenitve G dejansko in pa občutek, katere čutiš, gre eksponentno gor. In 10 G ni zanemarljiva, včasih pri Red Bull Race gremo tudi do 12 G, vendar v zelo, zelo kratkem časovnem intervalu, ni cela 6 sekunde je ta interval, vendar je dejansko kar problem, kaj ti čelada, recimo eno kilo, ko vaga, je pri 10 G dodatnih 10 kg na glavo. In seveda potem treningi, kateri so, morajo biti specifični za to, da lahko, telo, da lahko srce, možgani funkcionira pri vseh teh obremenitvah. Kaj ti ne sme se zgoditi niti, da prije do zožanja vida, bog ne daj, da prije do, mi pravimo, blackouta, ki enostavno zgubiš vid, ker enostavno kri oteče iz možganov. In pa seveda pri vsej tej obremenitvi mora biti roka, glava, noge blazno natančni, kljub temu, da je do sile na vse ude. In pa seveda srce mora zagotavljati dovolj krvi v možgane, da enostavno telo funkcionira, da dobi dovolj kisika. In seveda vsi naši treningi so prilagojeni za to, da enostavno telo lahko v teh obremenitvah funkcionira. Za mene je nepomembno, lahko pretečem 50 ali 100 km, ampak za mene je pomembno, da v tistih 5 minutah, kaj je trening ali pa eni minuti, enostavno telo na maksimalnih obremenitvah 100% lahko deluje. No, simulacija računalniška, o kateri so prej že govorila, tam vas je porazil ta srb, ki je potem leto z vami. Ja, ja, sveda. Igrica sveda je eno, ja. Realnost je drugo. Glavno to sem hotel reči. Igrica se pač igraš, ampak ne doživljaš pa tega, kar vi v tem kokpitu doživljate. Ne, definitivno ne. Jaz nikoli nisem bil v igricah dober. Ne vem zakaj, ampak ko sem probal leteti v Red Bull Race, igrici sem bil vedno zadnji. Tako da te zadeve meni nikoli niso odgovarjale preveč. Sveda je pa virtualno stanje ali pa ena realnost je bistvena razlika in Bogdan Lalović je njegovo ime, on je eden najbolj znanih srbskih gamerjev, seveda me je v igrici me je hudo, hudo premagal in njegova realnost, ko se je posedel v akrobatski avion oziroma ko smo sploh začela, je pa bila popolnoma druga in ta video je prav viralni video postal, Videl ga je praktično cel svet, mislim, da ni bilo medija v Sloveniji, kateri ne bi ta video povzeli. In je rekel, da enostavno to mu je bila v prvem trenutku grozljiva izkušnja, potem seveda v nadaljevanju je že užival, ampak da se enostavno ni mogel predstavljati, da je kaj takega. V bistvu je pa zanimivo to, da so komi začela izvajati program, katerega sem imel planiranega za njega in seveda se je najna zgodba že končala z bruhanjem. Napaka, da je sploh šel v ta preizkus. Ja, v bistvu ne. Ker po moje več ne igra te igrice. Ne, igrico zdaj ne vem, če še igra, ampak definitivno ni bila napaka, ki ti cel svet ga je dejansko spoznal. Mislim, da je zadeva bila je super narejena in vsi so mislili, da je video bil na nek način zaigran, ampak lahko povem, da je bil popolnoma pristen in vse njegove reakcije so bile absolutno pristne. Ena beseda ni z njega izletela, tista, ko bi rekel, ok, zdaj pa moram nekaj povedati. In seveda tudi YouTube ni bil preveč zadovoljen, verjetno, ko je kakve grde besede uporabljal, kaj ti zadeva je bila narejena zato, da bo šla na YouTube. In seveda ta zadeva je šla potem po celem svetu okrog. In jaz moram povedati, da sem se v letalo zelo zabavil, ko sva letela, kaj ti ta učinek, katerega je on v bistvu prenašal na mene, je bilo blazen. Je rekel, daj doživiš kaj takega. Petr Prec je šel z vami v letalo. Pa ni imel tako negativne izkušnje, ko se tega tiče. Seveda, Peter Prevc leti.
vsak dan. On ve, kaj pomeni biti v zraku, seveda ne ve, kaj, hvala Bogu, ne ve, kaj pomeni biti na hrbtu, ampak on ve, kaj pomeni tridimenzionalni prostor. Bogdan Lalović je bil pa prvi v življenju, se vsedel v kakršnokoli letalo. Nikoli v življenju prej ni sedel v letalo in seveda za njega je bil to šok. Peter Prejoc je pa bil vrhunski moj potnik oziroma sopotnik in jaz mislim, da so oba blazno uživala, seveda tudi s fotografij in z videa, katerega smo potem distribuirali, okrog je bilo vidno, da je enostavno blazno uživo in ljudje, katerega poznajo, so rekli, da tok nasmejanega ga še nikoli prej niso videli. Uživače. Ja, ja. Dobro, zdaj so rekla, kje smo začeli se obračati v zraku. Ne? Kdaj ste začeli tekmovati v tem, ko je to challenge? V Red Bull Race-u, v Challenger Cup-u sem začel leta 2014. A to je tako sveže? Ja, v bistvu Challenger Cup je bil ustanovljen leta 2014. A, ja. Prej bil Red Bull Race, v bistvu Red Bull Race je bil kot je master klas zdaj, vendar je leta 2010 zaradi x razlogov bil Red Bull Race začasno zaustavljen. In seveda letala... predvsem so bili finančni in pa varnostni, kajti enostavno v zadnjem letu je prišlo do dveh, treh incidentov in so videli, da zadeva je potrebno malo prevetriti. Ni bilo možno... Nekaj nesreč je bilo, kjer so naši kolegi zdaj že bivši, ker so pokojni padali med publiko. Pa tak naprej, v bistvu ne. V Red Bull Race je bila ena nesreča leta 2010, kateri je v bistvu na drugi tekmi že, mi pravimo temu Ruki novinec, kateri je prišel v Red Bull Race. Enostavno letalo prevleko in padlo vodo, hvala Bogu, je brez prask, ki je odneso. In potem v še ena zadeva je, kateri je en pilot, Matt Hall, je potegnil po vodi in se je v bistvu tudi rešil. No in takrat je, se mi zdi, je bil en tak signal, da je treba marsikaj narediti na tem varnostnem vidiku. Kakšna je povezava, podobnost med vami pa med temi akrobatskimi skupinami, ki nobene. So na mitingih, recimo, pa tak naprej, vojaške? Ja, nobene. Edina povezava je to, da letijo oni in letimo mi. To je vse, kaj imamo skupnega. Drugo pa nič. Ne. Red Bull Race je v bistvu svetovno prvenstvo 14 pilotov na čas. V bistvu mi imamo na mesto, da bi imeli tako ma Formula 1 ali pa MotoGP progo, asfaltirano seveda v zraku je ne moremo narediti in potem mi postavimo pilone, s katerim pač označimo. Res morahki stožci. Ja. In s tem v bistvu mi postavimo nekje temena zavojev. In vse, kar je to, da moramo pač seveda po določenih pravilih, kateri so tudi za ljudi so razmerno enostavni, razumljivi, najhitrejše to progo prepeljati, ista zgodba kot je Formula 1 MotoGP. Mitingi seveda so pa prikazi, sposobnosti, predvsem ali naj bo to akrobatsko, ali naj bo zakaj to vojaški. Zakaj je stvar zreducirana na tako kratek čas izvajanja? Zato, ker enostavno v eni minuti telo pri tej obremenitvi se toliko utrudi, da bi vsako nadaljno letenje lahko predstavljalo veliko nevarnost. A to v tem ja, je poanta, tako je. Da so sile tako močne, da ja. Enostavno več ne bi prenesli. Ta ena minuta je dejansko minuta, katera te toliko izčrpa, da rabiš mes kar dosti časa, da se regeneriraš. Seveda na sami tekmi je potem imamo 14, top 8 oziroma kot polfinale in pa Final Four kot finale in te zadeve grejo potem so razmerno hitro. In piloti, kateri letijo polfinale in finale, seveda morajo biti blazno dobro fizično pripravljeni, da lahko v zelo kratkem času opravi 2-3 lete. No, zdaj bomo mi dva imeli nekaj trenutku za regeneracijo, ker je pauza. Slovenije, pooblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Želeli jih boste pokazati.
Vsako življenje je zgodba zase. Pišite svoje zgodbe s krediti Nove KBM, ki jih prilagodimo posebej za vas. Nova KBM. Pripravljeni na jutri. Da. Si ne upate iz avta? Kar brez skrbi. Več kot le avtomobilsko zavarovanje z dodatnimi ugodnostmi v akciji Sprosti čas. Zavarovalnica Triglav. Počasi pride v koncu z temi letalskimi izkušnjami. Kaj vam je, Peter Podlunček, recimo tisti cilj, za katerega si želite, da bi ga dosegli, pa veste, da ga realno morda nikoli ne boste? Kaj je to, kar ima vsak človek v sebi? Jaz si ponavljam cilje postavljam take, kot so vsaj približno realni. Ne? Nikoli ne želim sanjati o nečem, kaj bi bilo res izven popolno vsake realnosti. Kajti, če si postavljaš cilje, kateri so nerealni, enostavno trpiš. Ker ti veš, imaš cilj, katerega ne moreš nikoli uresničiti. In mene osebno bi to zelo frustriralo. Se se tudi premikajo ti cilji, ne? Seveda, cilji se premikajo normalno. Kako dosežeš enega, potem... Potem greš naprej. Ja, zato mora cilj vedno biti, se mi zdi, nekaj realen, zato da imaš možnost doseganja teh ciljev, seveda in imaš možnosti uresničitve potem svojih želja. In meni v tej fazi zdaj, recimo meni se je uresničila tista velika želja, priti v Red Bull Race, biti v top 14 pilotov iz celega sveta, kaj ti na Red Bull Race se ne možeš prijaviti, enostavno možeš biti izbran. In to je bil en postopek, katerega, rekel, da ne, da nisem verjel, ampak dejansko verjel sem, da bo zelo, zelo težko dosegljiv, kaj ti prihajam iz Slovenije, katera je marketinško zelo nezanimiva država in seveda Red Bull Race kot letalska ali pa zračna Formula 1 seveda ima svoje marketinške zakonitosti. In za mene je bilo to, da sem sploh prišel v Red Bull Race kot Challenger pilot, že bilo veliko presenečenje. Seveda potem v nadaljevanju pa seveda smo grabili, delali vse v cilju, da pridemo v ta masterclass. Zdaj te zadeve seveda so se uresničile in seveda naslednji cilj je tekmovalne ambicije, rezultati in tako naprej. Vemo, da imamo potencial, ogromno se moramo še naučiti. Zdaj pridemo do tega. Vi, kljub temu, da skoraj da je to prepovedano govoriti, vi ste vendarle amater. V bistvu amater za profesionalno pogodbo. Ja, dobro, ampak glede na to, da imate službo in to ne neko levo službo, ampak zelo resno službo, podjetje, v katerem je veliko ljudi zaposlenih, kjer je na trgu neizprostna borba, skoraj ista kot med tistimi stožci. Kako si lahko predstavljate, da boste premagali kolege, ki živijo samo in izključno od tega in za to, za ta šport? V bistvu zato, ker vem, da sem sposoben in ker imam blazno željo in dejansko vlagam vse svoje resurse, kateri so seveda izven službe še na voljo v ta šport. Časa nimate dosti, vendar niste več tako mladi. Seveda časa več ni dosti, vendar pri mojih 45 letih je vseeno to najboljše obdobje, kajti imam ogromno izkušenj in tudi trezno glavo. Ne bom se zaleteval. Dokdaj pa imate limit, da se še lahko tekmujete? Jaz sem svoj osebni limit postavil do 50. leta, skratka imam še svoje 4-5 sezon pred sabo, če bo svoje vse v redu. In v tem času jaz mislim, da lahko posežem po vrhu. Vidimo, da lahko zadeve naredimo. Seveda moj cilj je, glede na to, da so se pogovarjali, cilj je, da bi prišel na stopničke. Seveda ne letos, kajti to je popolnoma nerealno.
In v ne vem, drugi, tretji sezoni, recimo tretji sezoni, bi pa že bilo realno, da bi posegli po nekje po stopničkah. Letalo, ki ga uporabljate, je kje zdaj, ta trenutek? Moje letalo te trenutek potuje proti Japonski, kajti julija mesta je, je dirka že na Japonskem. Kaj ono je na ladji? V bistvu potuje po zraku. Ja, po zraku gre. Ja, počakaj, po zraku prideš, 14. Ja, vendar imajo določene poti logistične, kajti mi ne transportiramo samo letal, transportiramo celo infrastrukturo, Red Bull Race, hangarje, stolpe in tako naprej. Skratka, mislim, da je 4 Jumbo Jeti oziroma Boeingi 747 Cargo so samo za Red Bull Race in 600 ton opreme za vsako dirko. V bistvu dobro, se prenaša. Zdaj, če pravite, da zdaj potuje, kako to potem gre po... V bistvu vemo, da je letalo včeraj odšlo iz Graca in bi naj v torek prišlo v Tokijo. In potem se tam začne vse to postavljati. Do julija bo vse skupaj izgledalo kot pravo prizorišče. V bistvu mi pridemo tja 30. maja, pridemo v Tokijo, 2. junija imamo prve treninge. Skratka, ekipa, seveda, katera bo tja prišla, ko bo postavila hangar, celo prizorišče, bo tam nekje 14 dni prej, da se ta zadeva postavi. Mi pridemo tja en teden pred dirko, en dan porabimo za sestavo letala, en dan do 2 dni za testiranje, seveda potem tekma, po tekmi razstavljanje letal in 20. junija bo zopet letalo nazaj v Budimpešti iz Japonske, se zopet sestavi in priprava za naslednjo tekmo julija meseca. Skratka, zadeve gre blazno hitro, zadeve potuje po svetu v 3 setih in cela ekipa, recimo podatek za Red Bull Race dela na vsaki dirki okrog 1500 ljudi. Skratka, to je za ena Petra masa. Za Petra Bogonska pa v, neposredno z letalom, pa z vami, pa to koliko ljudi imate? Jaz v tisti najožji moji ekipi je 9 ljudi, kateri z mano potujejo v bistvu... Koliko od tega Slovencev? Vsi, razen enega, kateri je mehanik, je Američan. A ostali so pa vsi Slovenci? Vsi so Slovenci. In v bistvu, mislim, da smo celo edina ekipa v Red Bull Race, katera je sestavljena v največji večini iz ljudi, kateri domujajo v isti državi, kot je pilot. In to je še ena posebnost naše ekipe. Kljub temu, da iz najmanjše države prihajamo, v bistvu imamo izredno dosti resursov v naši državi. Kakšna je bila potem finančna struktura te ekipe, da jo vzdržujete celo leto? Ja, v bistvu, odkot pride prihodek za, to, za ta projekt? Jaz, tako kot sem že omenil, imam profesionalno pogodbo z Red Bull Race-om. V bistvu to je glavni prihodek. Seveda potem pa imamo partnerje, naše sponzorje, kateri sodelujejo z našo ekipo. Nekateri od partnerjev... Lastnik letala je kdo? Jaz, moja ekipa. Osebno? Ja. Mislim, ekipa. V bistvu, lastnik letala je moja firma in seveda, ker mi smo organizirani znotraj Red Bull Race-a. To je firma Medicop ali... Ne, v bistvu to je... Firma znotraj dirkanja. Firma, katera je, ima izključno samo namen letalstva, v bistvu ukvarja se samo z... To se pravi, eno in drugo ste strogo ločena popolnoma. Na poslovnem smislu. Jaz ne prepletam mojega, bi rekel, poslovnega življenja z športnim, predvsem pa ta finančni del je popolnoma ločen med sabo in tudi budžet na te firmi, katera pač je narejena za to, da lahko dirkamo in je izključno in samo financiran iz, to meni, pogodbe in pa iz naših partnerjev. Dobro, zdaj ste rekli, ne mešam poslovnega življenja in športnega življenja. Vsak človek ima še eno tretje življenje, to je zasebno. Kako prenašajo tisti, ki so okoli vas, to, da pravzaprav vi imate že več kot en dan razdeljen v dnevu, kaj ostane za njih? Ja, v bistvu zelo malo. Ne. Imam pa to srečo, da moja partnerka svoja dela v Red Bull Race in je v bistvu spoznala naravo tega športa, naravo tega dela in je sama blazno zaposlena za tem in dejansko nimava nobenih... Trzavic. Ne, absolutno nobenih pogovorov okrog tega, zakaj zdaj tja, zakaj zdaj na trening. V bistvu dosti krat se celo zgodi, ej, čas je za trening, čas je za to, čas je za ono, pazi na prehrano, pazi na to. Skratka, imam še... Kaj je trening pri takem dirkaču, kot ste vi? Glede na to, da se avion razstavi, prestavi, odide, vmes vi morate nekaj letati. S čim letate potem? V bistvu jaz imam letalo doma, s katerim sem letel prej in to je akrobatsko letalo, Extra 330 SC.
enosedežno, vendar ni res letalo, ampak je akrobatsko. Za mene je v tem fazi čisto ok, ker ti treniram preciznost, treniram lahko G-toleranco. Seveda, ko imam pa res letalo doma, in to je v času teh evropskih dirk, seveda potem so pa treningi izključni samo na tem res letalu. Kaj ti treba, to je letalo, katero je popolnoma drugačno od vseh ostalih in se dejansko treba na njega navaditi. Zelo slabo se vidi iz njega, ven seveda vse je prilagojeno temu, da ima čim manjši zračni upor, to pomeni kabina je stisnjena, ni prostora in pa blazno hitro letalo je. To letalo je hitrejše vsaj 100 km na uro v progi, kot je pa so vsa ostala. In seveda, če imamo med piloni 200-300 metrov razdalje, vemo, da je to čas, mogoče sekunda, dva, ko jih porabimo vmes. In biti hitrejši za 30% so reakcijski časi, seveda potem tudi temu primerni. Vaši tekmovalci proti konkurenti imajo isto samo eno, dve letali ali jih imajo več na razpolago? Kako je s tem? Eni imajo eno, eni imajo dve, eni imajo tri, eni imajo celo floto. Eni imajo, vem, da imajo doma letala, s katerimi v bistvu testirajo nove dele na identičnem letalu, so skozi v eni fazi testiranja razvoja in potem samo tiste dele v bistvu prenašajo na tekmovalno letalo. In seveda, to so zadeve, katere so blazno drage in si jih lahko privoščijo samo najbogatejše ekipe. Koliko je v samem športu odvisno od kakovosti letala? Koliko človeka? Pol bom rekel. Če nimaš dobrega letala, ne more zmagati. Če imaš slabega pilota, ne more zmagati. Skratka, zmaga lahko samo izključno komplet najboljše letalo z najboljšim pilotom. Seveda, odličen pilot lahko z slabšim letalom se uvrsti nekje na polovico razpredelnice, mogoče v zgornjo polovico. Slab pilot pa dobro letalo, pa se zgodi, da sta čisto v bistvu na repo. Tako da je kombinacija top-top obeh zadev edina možna varianta za zmago. Peter, kaj delate s slabimi spomini jih iz nimam, tega športa? Jih nimam. Recimo, zadnji si, odstopiš. To so vse lepi spomini. Kaj ti ogromno lepega se je zgodilo. V bistvu, tudi če si zadnji, si pa zadnji. Nekdo mora biti. Nekdo je prvi, nekdo je zadnji. Vsi ostali so vmes. Ampak oni, ki je prvi, ima vendar lepši spomin, ki je zadnji. Ampak celo dogajanje, v bistvu, biti del Red Bull Race-a, biti del v bistvu te prestižne serije je v bistvu tisto, kaj mene izpolnjuje. Rezultat seveda je ena nadgradnja vsega tega, ampak bidže tam je to. Zdaj, ko govorimo o teh G-jih, Peter, ali je že znanstveno dokazano, kakšne so lahko posledice na zdravje človeka na dolgi rok? Sigurno je. Vsaka zadeva, katero delaš, ekstremno pušča neke posledice, to je dejstvo. Jaz vem pri sebi, da pri zelo intenzivnih treningih, pa treningih, kateri so dolgi tam 5 dni, 6 dni, 7 dni, enostavno možgani so potovčeni, ker ti možgani skozi plavajo znotraj lobanje in enostavno so problemi za kratkim spominom. Jaz rabim po enem takim treningu sigurno en teden, da se mi spomin stabilizira, da se ta kratki spomin vrne nazaj. In na to zadevo sem pripravljen. Seveda potem je to srce, so oči, so vse ostale zadeve, vendar z dobrim programiranim treningom vse te stranske negativne učinke lahko v bistvu na nek način minimaliziraš. Vsaki vrhunski šport enostavno je taki, da prinaša določene negativne posledice in tako smučanje, atletika, karkoli drugega, tudi naš šport nažalost prinaša neke negativne posledice. Torej, zdaj, da končava športom, čez 4-5 let boste nehali tekmovati. Kaj bo te? Izjiva v življenju, upam, da ne bo zmanjkala. Ne, vem, ampak ko tako fejst ne odpadeš, ko ste vi zdaj ne odpadli. Ne, jaz, v bistvu moja želja pa na nek način plan je še vedno ostati povezan z tem športom, ker ti to se ne da prerezati pa iti stran. In če se bo zadeva razvijala v smeri, kot je v bistvu zdaj najavljeno, bo mogoče lahko v tem obdobju jaz dobim novega pilota, kateri bo v bistvu leto za našo ekipo. In potem seveda ostaneš naprej, v tem športu menedžiraš ekipo, menedžiraš vse ostalo, seveda ne letiš sam, ampak imaš drugega. Edino, da ne letiš. Edino, da ne letiš. Seveda, meni je največji užitek je, ko sem v letalu. Zdaj bi laik vprašal, če se z možgani dogaja to, kar se dogaja na treningih, pa na dirkah, pa tak naprej. Te pa pride Peter Podlunšek v minikom za direktora.
v Medikop, pardon. Kako zdaj? En teden bomo čakali, da se direktor zbudi? Ne, dirke so seveda popolnoma druga zgodba. Je pa dejansko res, da rabim dan, dva, da se iz tiste, bom rekel, ene pravljice, katera je v Red Bulle Race, seveda potem vrnem v to neko realno stanje življenjsko. Koliko vas je v Medikopu? Medikopu nas je zelo neki, mislim, da nas je čez 80 že. Vsega skupaj in seveda to več ni firma, katera bi bila obvladljiva z enim samim človekom in mora biti sistem odzadi. To je vrhunska tehnologija, s katero se ukvarjate, opremljanje reševalnih vozil, bolnišnic. Ja, Medikop je v bistvu razvojno podjetje, seveda imamo potem svojo produkcijo in pa svojo prodajo in svoje servisiranje. In Medikop v tem trenutku je nekje uvrščen med top 5 podjetij tehnološko na svetu, če govorimo o medicinski opremi. Seveda tudi reševalna vozila spadajo v višji rang v Evropi in vedno smo vlagali največ ravno v razvoj in ravno to je Medikop vedno vleklo naprej. In seveda, meni največ pove recimo kadrovska struktura. Koliko imate res vrhunskih kadrov, ki razvijajo to, o čemer zdaj govorite, o teh top 5? V bistvu nas je inženirskega kadra na Medikopu notranjega, mislim, da 14. In ravno zdaj smo v fazi iskanja zopet novih inženirjev za razvoj medicinske opreme, novih inženirjev za razvoj elektronike, softverja, hardverja. Takratka ta del se stalno pri nas, ne bom rekel, obnavlja, ampak širi. In s tem, ko tehnologija raste, ko raste obseg, seveda potem tudi rabimo nove kadre, sposobne kadre. In moram povedati, da imamo zaenkrat, kljub temu, da živimo v enem okolju, ki imamo deficitarno, sigurno ta vejo inženirskega kadra, predvsem pa dobrega, veliko srečo, da imamo kader na podjetju, kateri je vrhunski, kateri je predan firmi z visoko stopnjo znanja. In dejansko se fantje borijo za to, da bojo še boljši, da bo podjetje še boljše, kaj ti konkurenca na trgu, kaj ti Medikop je podjetje, katere večinoma 95% svoje proizvodnje v medicinski opremi izvozi v 60 držav po svetu in enostavno ne moremo spati. In tega se fantje, ekipa zaveda in to je pa tudi odgovor na prejšnje vprašanje, kaj se zgodi z mano po treningu, ko prijem na Medikop. V bistvu me ni strah, kajti vem, da imam ekipo vrhunsko na podjetju, katera obvladuje procese sama in tudi v času moje odsotnosti vem, da je podjetje v odličnih rokah, da fanti, kateri so tam, kateri vsak svoje področje v bistvu pokriva, da delajo zadeve 100%. Zdaj pridemo seveda do tega, delate v zdravstvu, delate v slovenskem zdravstvu. No, to je pa ena vrka. In mi, prejšnji teden sem imel tukaj dr. Erika Breclja, ki je malo razlagal o Zemljariču, Dimniku, en kup ljudih, potem o politiki, ki se meša vse skupaj. Korupcije, lobijev, stricov, čega vsega ni v zdravstvu, ampak vi v tem sistemu morate delati, prodajati. Zdaj, ali tulite z volkovi, ali kaj naredite? V bistvu ja, slovenski prostor je blazno mali, po drugi strani pa prostor, kateri te mrzke nauči vsaki dan novega. Mi imamo eno srečo in to je to, da nismo odvisni od slovenskega trga. Je vedno primarni trg, ki je si, vendar je slovenski trg, kot sem že rekel v našem primeru, sploh v medicinski premiji mogoče 5%, reševalna vozila so druga zgodba, je še vedno naš primarni trg. In moram povedati, da recimo reševalna vozila in medicinska oprema sta popolnoma dve ločena segmenta in tudi v Sloveniji se nikakor ne pokrivata. Ne po tej strani, kot ste omenili, lobiji, ne po tej strani korupcija in tak naprej. Skratka, to sta dve zadevi, katere sta popolnoma ločena. In reševalna vozila, recimo, moram povedati, da je blazno orientirana. Vi reševalno vozilo, v bistvu, avto kupite. Tako je, mi dobimo kupite, osnovno vozilo. Potem ga pa opremljate. Ja, mi osnovno vozilo dobimo, ja. Ko avto pride k nam, vzamemo fleks in seveda ga razrežemo celega. Vse za znanega kupca? Vse za znanega kupca. Vse za znanega kupca gre in to so v bistvu projekti, kateri so naprej znani, to so pogodbe že naprej podpisane. In tu v Sloveniji nimate velike konkurence? V bistvu,
Moram pa, da konkurenca vseeno obstaja. Obstaja dve tuji firmi, katera probata sveda prodajati. Obstaja ena firma v Kopru, katera sveda tudi ima določen svoj trg. Konkurenca vedno obstaja. Sveda je pa to v redu. Dosti hujše je pa konkurenca pri opremljanju bolnišnic in zdravstvenih ustanov. V bistvu nimamo niti tam neke blazne konkurence, kajti naš del je zelo specifičen in mi nikoli nismo posegali v področje, kje bi prodajali opremo samo. Mi plasiramo opremo, katera je v Sloveniji naše lastne proizvodnje in seveda se potem ne srečujemo blazno močno ravno na teh lobističnih nivojih, da bi posegali v določen področje, ki je jasno, da so že naprej razprodana. Mi svoje delo delamo, svojega naredimo in na tem področju seveda neke konkurence obstaja. Predvsem pa obstaja zelo nelojalna konkurenca in v bistvu ta nelojalna konkurenca je spodbujena z zelo, zelo slabim zakonom o javnih naročilih v Sloveniji. Ne. Kaj ti enostavno velja samo cena, ne velja kvaliteta. Zdaj prideva do tiste zgodbe, zaradi katere je Medikop spet postal zelo znan. Tudi jaz sem zamešal dve imeni, Medico Engineering, Medikop. Zelo podobno se začne ja. Se skupaj, pa je medicina pač. Šempetrska bolnišnica. Ja. En ali pa več mrtvih zaradi zamenjene cevi. V bistvu ja. Medikop, smejalni plin. Ja. Sej, v bistvu na koncu koncu je to res v tej največji tragediji, kate se je zgubila, je, bom rekel, da je dosti zadev. Ni na ključnih v tej zgodbi. In zamenjava cevi, takšna ali pa drugačna, ni povzročila vsega tega, kaj se v bistvu v tej zgodbi dogaja. Jaz samo upam, seveda, da bojo pristojne inštitucije upravile svoje delo. Vem, da imajo težko delo. In ta tragedija v Šempetrski bolnici je naplavila na površje vso slabost našega sistema, naj bo to gradnja, naj bo to javno naročilo, naj bo to kontrola, naj bo to tehnični prevzemi in tako naprej. Skratka, zadeve, na katere smo mi že zelo dolgo opozarjali, da niso v redu, kajti srečevali smo se v vsem tem obdobju z enormnimi težavami. In ravno Šempetrska bolnica je pa vse te nivoje enostavno naplavila ven in je pokazala, kaj v bistvu vse ni v redu. In te zamenjave cevi v bistvu je bilo zelo, zelo dobro zmanipulirano v javnosti. Zanimivo je to, na kak način v bistvu mediji so to zdaj povzemali. In kajti podjetje, katere je v bistvu montiralo stative, na katerem je nastala ta napaka, je obtožilo nekoga drugega, v tem primeru nas. In mediji so to vzeli kot neko relevantno informacijo neke strokovne javnosti. V bistvu kaj dansko sploh ni res. Ne. Seveda, zelo hitro je prišlo do tega, da zamenjava cevi, da ali ne, na nek način sploh ni vzrok vsega, ampak je od tu naprej je zadeva padla na celi črti, kajti recimo mi smo objekt zapustili 9. septembra lansko leto. 15. marca je bila javnost obveščena o napaki. Vmes se je dogajalo marsikaj. In v bistvu bo ravno po moje kriminalistična preiskava pokazala, kje vse so bile narejene napake. Seveda drugo pa je, da sploh ne vemo, ali so bile cevi res zamenjene na začetku, ali so bile pa mogoče zamenjene na koncu. Namerno. Bomo videli. Upam, da bo zadeva pokazala, kaj bo v bistvu prišlo ven. Kajti, če bi Medico Engineering in Dagri v neki fazi res naredila to, kaj trdita, da sta naredila. In to pomeni, da sta upravila vsa testiranja na svojem lastnem stativu, na katerem se je pojavila napaka. Potem, in testi so bili kao uspešni, kako je pa lahko nekdo kriv, da je zamenil cevi pred tistim, če je test pokazal, da je bilo takrat vse v redu. Skratka, jaz mislim, da je Medico Engineering tu naredil blazno veliko napako skupaj z Dagri Engineeringom, da so šli in so obtožili nas, kateri v bistvu sploh nismo bili zadolženi za ta del, ampak smo izključno delali samo do tam in izvajali tlačne probe. In od tu naprej so se pa izvajale testiranja, izvajalo so se tehnični prevzemi, 2 meseca
poskusnega zagona objekta, en kup, en 3-4 meseci v bistvu delovanja tega urgentnega centra in nobeden, da ne bi ugotovil, da v bistvu ni kisika ali pa ni en, dva oja v pravilnih sklopkah, v bistvu malo težko verjamem, da v vsem tem obdobju nobeden ne bi tega ugotovil. Vas vendele ta zgodba opozarja spet, ali vas spominja spet na to, da ste na zelo občutljivem področju, kjer se vendele gre za zdravje ljudi, za življenja. Ja. No in ravno to, recimo ravno zaradi tega, je, mi smo, ko smo zvedeli, kaj se je zgodilo, to meni v torek, 15. marca, smo naslednje jutro, ker sem vedel, da je zadeva enostavno, je blazno občutljiva, ni zanemarljiva, nismo takrat še vedeli vseh razsežnosti te tragedije, in ker Medikop se nikoli ni skrival za prevzemanjem nobene odgovornosti. Mi smo edni od podizvajalcev seveda bili na tem objektu, bili smo direktno povezani z medicinskimi plini. Sem uradni dopis poslal ministrici z zahtevkom za sestanek, ker ti pričakovali smo, da bo ministrstvo prvo, kaj bo naredilo, bo vse nas od bolnice, od bolnice do nadzornikov, do izvajalcev, do podizvajalcev poklicalo na sestanek, na razgovor, karkoli pač je. In mi smo takoj zjutraj urgirali in v bistvu sami zaprosili za sestanek na ministrstvo. Nikoli do današnjega dneva v bistvu nismo prejeli niti odgovora, kamo li še kaj drugega. Skratka, zadeva je na celem nivoju je popolnoma zatajila. Ampak to ni problem sedanje vlade, sedanje ministrice, to se vleče že leta in leta. Mi na probleme opozarjamo že blazno dolgo in ki ti srečujemo se za sistemi v tujini, vemo, kak te zadeve gre. Po istih zakonih, po istih standardih, kot dela cela Evropa in vemo, kak zadeve v tujini funkcionirajo. Prosim. V Evropi boljše? V Evropi se upoštevajo standardi. Pri nas so standardi samo na papirju. Pri nas se ne upošteva standard, ker če bi se upošteval standard... Vprašanje, ki ne gre na mediko, pa na to opremo, ampak nasploh, kje je rešitev take situacije? Da se enostavno začnejo upoštevati standardi. Skratka, zelo enostavno. Za medicinske aparate, medicinske inštalacije, medicinskih plinov in tako naprej, imamo zelo jasne predvidene štandarde. Imamo jasne predvidene štandarde za izdelavo medicinskih plinov, imamo zelo jasno definirane standarde za preizkuse, za poskusne zagone, za tehnične prevzeme in tako naprej. In potem Kratka, odgovornost vsakega v tej verigi za svoj del upravljenega posla. Tisti, ki je naredil nadzor, kako ga je naredil, kje ga je naredil. Ne more... Sigurno, kaj ti... Papirji so, zapisano je vse, ne? Seveda, zapisano je vse, da je vse ok. Skratka, če je zapisano, da je vse ok, kako lahko nastane napaka 8 mesecev nazaj? To ni skrita napaka. To ni napaka, katera se je pojavila vmes, če se je pojavila, seveda, če je bila narejena takrat. Skratka, noben ne more govoriti o skriti napaki, to je napaka, katera je bila tam od vsega začetka, če je bila seveda takrat narejena. Skratka, nekdo bi mogel v vsej tej fazi kontrol in tak naprej to zdaj ugotoviti. Da ste postali premajhni, Medikop, Murska Sobota. Ja, hvala Bogu, ne. Kaj, ima smisla razmišljati, da boš tukaj širo stvari ali... Naš, seveda, živimo v tem okolju, delamo v tem okolju, delavce zaposlujemo čez 80 iz tega okolja. Naša velika želja je seveda, da bi ostali v tem okolju. Vendar, glede na to, kak situacija v tej Sloveniji se pelje v zadnjem obdobju ali pa v zadnjih letih, nas glih ne navdaja z največjim optimizmom enega pozitivnega razvoja podjetniške klime, podjetništva nasploh in pa na razvoja države v Sloveniji. In smo pred eno dilemo v bistvu kaj narediti. Vemo, da moramo graditi nove hale, moramo se razširiti. V tem trenutku nam primanjkuje nekje 3000 kvadratnih metrov proizvodnih površin. Odločitev bo treba sprejeti blazno hitro. Vendar v tem trenutku nismo vsi še čisto jasni, v bistvu, kaj bomo. Vemo, Bevok, recimo, en lepi primer, kaj se zgodi, če gre firma samo par kilometrov čez mejo in kakje možnosti razvoja potem dobiva. Glede na to, da je Medikop 95% izvozno podjetje, seveda se nam poraja vprašanje, v kakem poslovnem okolju. Geografsko je skoraj povsem isto, če si tu ali tam. Ne? Ja.
In, tu se nam pojavlja res ogromno vprašanj in seveda potem tudi stimulacije podjetništva v Sloveniji. Ne. Vemo, da tuje investicije so blazno preferirane, pa ne glede na to, da če prihajajo sem, v bistvu samo zaposlujejo in vsi ti delavci so na minimalni. Poberajo stimulacije. V bistvu država celo in plačuje za to, da so tu, delavci so na minimalnih plačah in v bistvu to ne prenaša nobene dodane vrednosti. Seveda, na eni strani prenaša novo delovno mesto, ljudje vsaj imajo delo, ampak na drugi strani imamo v, recimo tudi v Pomurju en kup uspešnih podjetij. Transpak, Roto in tako naprej. Skratka, podjetje, katera so internacionalna in zelo, zelo slabo spodbujena z našega okolja, pride pa tujec in v bistvu se mu da vse napladno, vse benefite pobere in istočasno naredi probleme podjetjem, kateri so tu. Zato, ker na nek način pobira tudi kader iz tega bazena. In potem podjetja, katera so uspešna domača, imajo težave zaradi takih. Ampak še vseeno, ekonomija mora rast, ljudje morajo imeti delo in vsaka taka zadeva seveda je dobra, vendar na nek način bi se mogli vprašati, ali dejansko samo tujec pomeni dodano vrednost, ali so pa tista domače podjetja, katera so tu, dodana vrednost za našo regijo. To so zdaj že retorične vprašanje. Peter Podlunšek, hvala lepa za čas, ki ste se ga vzeli. Hvala.